Iago spun ceva verjamete, da smo bili prilačeni, ko je sit. Jaz absolutno verjamem, tovariš Andaluzija, da ste bili pač v partizanih bolj lačni kot siti, normalno. Do, sicer pa je tudi res, da kukar kateri, eni so si znali zelo dobro izrihta, tudi priboljše, eni pa še plesnivga kruha nismo imeli. Dobro, tovariš Andaluzija, ampak to nas seveda zanima, kako ste se vi sploh kuhali, ne? Ja. Tam v partizanih so vas, mimo vas frčale, bi rekel, krogle, so eksplozije in tako naprej. No, jaz moram reči, da takrat nismo kuhali, bi rekel, prav gotov, da nismo kuhali, ko je bila ofenziva. Ne. Čeprav vam povem eno anekdotico. Ne. Ja. Je naš kuhar Gašper, ne, glih pripravljeno eno zelenavno, jaz ne vem, no, lepo rečeno bi bilo reči čorba, ampak to glih ni bilo. Ni bila. Ja. No, bi rekel, sem hudič je bilo, ker nismo imeli nobene zabele. Benga mesa, veste, če smo vodico nabrali, pa kuhali. No, ni bilo tega še takrat. No, in takrat smo vsi takole, mičkin je bila zgodna, pomletna se še zdebel, smo okrog kotla čakali in nastavljali tiste italijanske menaške, ne. Pa kar naenkrat prileti izza mojega leđa, veste, prileti ena krogla iz sosedovega hriba, ne, ki je bila očitno namenjena meni. No. Ja, ne vam povem. Meni so dosti sajta imeli na nišanu, ampak nismo nekako. Yeah. No, je pa tudi res, da je bil verjetno tist ostro strelic mečken škilast, ker je strel šel direktno gor v krošno in je bogate lipe in je zadev divjega petelina, ki se je tudi potuhl, ki je pa direkt divji petelin padel not v čorbo. Evo, pa smo mi to lepo izkoristili, pa smo imeli priboljšek. Temu se je rekel partizanska iznajdljivost. No. Jaz vam povem, gospod Več, ni bil problem, a veste, dobiti hrano. Velik problem in bogatstvo je bila sol. Sol. Da smo mečkan okusa dobar. Soli nismo imeli, če vi predstavljate, slavni partizanski golaš brez soli. Ne, tega, če dovolite, si res ne predstavljam, ker je partizanski golaš pač že prava legenda, ne, partizanščine. Pa kako ste ga sploh kuhali, če je bil tak velik problem prav soljo? Me zanima zdaj, kako smo kuhali golaš ali kako smo sol dobili. Ne, kako ste prišli do soli. Ne, to me zanima. Ni zaradi punktualizacije. Zaradi soli. Kako ste sploh prišli do soli? Ja, kako? Andaluzija je zrihtil. Jaz sem zrihtil. Vi ste zrihtil sol. Enkrat smo srečali, mislim srečali, dajmo reči, smo ga kar pričakali, enega župnika. Ja. Veste, smo mu rekli, da bel Matevš. Aha. Veste, ampak je bil pa fejs dečko. In ko se ni umazal s krvjo, moram povedati, odkoli za res ni bilo nič tacega, ampak hodič, vso sol, ki jo je premogl, jo je pa domobrancev dajal. To pa je bilo, veste, tako. No, mi smo ga lepo prčakali in jaz sem lepo stopil k njemu, sem rekel, živjo, Matevš, sem rekel, a ti prišel don zvečer na naš miting? Pa se tako leč kilo unem. Unem drugi. Imamo mi en fest kulturen program. Ja, je rekel, da pride, je rekel. Če je kaj posebenega, da pride, je rekel. Je rekel, ja. No, jaz sem mu pa povedal, da bomo igrali Levstikovega Martina Krpana. Partizansko gledališče. Je takole, ja. In da bi bila stvar bičken bolj realističnega, smo prosili, da bi radi natovorili Krpanovo kobilico s napravo soljo. Ne, če bi bil on pripravljen, nam posodete na dva žaklja soli, ne. V zameno za to uslugo bi pa on lahko igral Dunajskega cesarja. No, dobro, pa je bil ta vaš Matevš pripravljen na to, bi rekel, nekoliko čudno barantanje, ne? No, ko je začel to, bi rekel, železo med rebri, je bil zelo pripravljen tudi za sodelovanje, to moram povedati. Ja. No, se je pa tudi, moram reči, izkazal kot zelo talentiran igralec. Se je izkazal, no in med tem, ko pride, a veste, v tej sceni, ko pride Martin Krpan na mejo, pa mu lepo cariniki zaplenijo sol, a veste, na carinika sem pa jaz špilil, a veste. Andaluzija. Ja, smo hiter odnesli sol v hudičevo jamo, smo jo skrili in mirno nadaljevali igro. Na koncu smo pa lepo vrnili te dva žaklja, sem smo ne oddali pesek, seveda, ne. In cel partizanski tabor je zaklical našemu Matevžu. Srečno hodi,
pravi cesar, minister Gregor pa neč. A smo ga, ne, pretentali. Dobri ste bili, Andaluzija, dobri. Hodič je bilo, hodič je.